V nedeljo zjutraj ob 6:24 smo v Sloveniji in na Hrvaškem čutili potres. Njegov epicenter je bil 7 kilometrov severneje od Zagreba. Sledilo mu je več popotresnih sunkov, najmočnejši dobre pol ure pozneje. Potres je poleg na Hrvaškem preplah povzročil tudi v brežiški in krški občini. Na občini Krško do tega trenutka še niso zabeležili nobene prijave škode. Iz nuklearne elektrarne Krško pa so sporočili, da je pregled sistemov in opreme potrdil, da potres ni vplival na elektrarno. Elektrarna še naprej obratuje zanesljivo in varno na polni moči. Sicer so nedeljski potres v bližini Zagreba na Hrvaškem zaznali tudi njihovi merilni instrumenti. Nemoteno so delovale tudi hidroelektrarne. Od 19. marca v zdravstvenem domu Brežice v skladu z navodili razširjenega strokovnega kolegija za pediatrijo poteka izvajanje dela nujne sistematike za otroke do 12. meseca starosti s cepljenji. Nujno sistematiko bodo izvajale ambulante po razporedu, ki bo tedensko objavljen na spletnih straneh zdravstvenega doma Brežice. Tržnica Videm je do nadaljnega zaprta, odpadejo sejmi. Center za podjetništvo in turizem Krško je objavil seznam ponudnikov oziroma kmetij. Z lokalnimi kmetijami, ki običajno nudijo svoje izdelke tudi na tržnici Videm, so se dogovorili, da lahko njihove izdelke kupite tudi pri njih doma oziroma po dogovoru na lokaciji prevzema. Ponudnika predhodno pokličete po telefonu in naročite želeno. Tudi občina Sevnica je vzpostavila kontakt z lokalnimi dobavitelji in po dogovoru z njimi vzpostavila kontaktno mrežo lokalnih ponudnikov, ki jih občani lahko kontaktirajo za nakup lokalnih živil. Način plačila in prevzema po dogovoru določita prodajalec in kupec, vendar občina Sevnica opozarja, da je potrebno striktno upoštevati vsa navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Občina bo na svoji spletni strani ter na svojem Facebook profilu objavila seznam ponudnikov, hkrati pa vabi tudi vse zainteresirane ponudnike, ki izpolnjujejo pogoje in še niso na seznamu, da občino Sevnica kontaktirajo na telefonsko številko 041-600-017. Dogovoru z lokalnimi ponudniki iz Krške in Sevniške občine so sledili tudi v Brežiški občini.